Na celjskem sejmišču se pripravljajo na majski sejemski trojček. Za nakup Simbijevih vozil 95 tisočakov nepovratnih sredstev ekosklada. V Novi cerkvi obudili tradicionalno sekanje pirhov. Šentjur si je s porazom proti Šenčurju zmanjšal možnosti za uvrstitev v končnico. Dobar dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Na celjskem sejmišču bodo med 9. in 12. majem pripravili sejemski trojček, ki bo povezal največje sejme avtomobilske industrije. Sejmi avto in vzdrževanje, gospodarska vozila in logistika ter motoboom se namreč po 2 letih spet vračajo v Celje. Sejemskim trojčkom zaključujejo bogato sejemsko pomlad, poudarja izvršni direktor magister Robert Otorepec. In sicer z našimi tradicionalnimi sejmi avto in vzdrževanje, motoboom ter gospodarska vozila in logistika. Kot že imena povedo, je avto in vzdrževanje namenjen v osnovi predvsem avtoserviserjem, vulkanizerjem, ličarjem, dejansko vsi, ki se ukvarjajo z vzdrževanjem vozil, ki skrbijo, da naša vozila brezhibno delujejo in pa da nam čim dalj služijo. Potem so tukaj gospodarska vozila in pa logistika. Na tem sejmu se fokusiramo predvsem na cestno logistiko in pa motoboom, ki je pa namenjen vsem ljubiteljem motociklov, opreme, adrenalina, dogodkov na tem področju. Sejem iz področja avtomobilizma, motociklizma, prevozništva in logistike na celjsko sejmišče prinašajo zadnje trende in novosti. Z velikim številom uglednih blagovnih znamk, ki jih je letos kar preko 300, edini in največji tovrstni sejem v Sloveniji prinaša nepozabno doživetje za strokovnjake, kot tudi za ostale ljubitelje vozil in dodatne opreme. Torej, mesec maj bo torej pri nas na celjskem sejmišču v znamenju avtomoto transportne industrije. Prepričana sem, da trojček sejmov, ki pa je v prvi vrsti namenjen stroki, mojstrom, poznavalcem, seveda pa tudi ljubiteljem 2, 3, 4 koles, le teh ne bo pustil ravnodušne, saj sem prepričana, da so se razstavljavci potrudili, da na sejem vsaki 2 leti pripeljejo zadnje novosti iz teh področij, skupaj s partnerji pa smo poskrbeli za strokoven, poučen, letos pa tudi za adrenalinsko obarvan spremljajoči program. Sekcija za promet, obrtno-podjetniške zbornice Slovenije in Združenje za promet pri Gospodarski zvezi Slovenije bodo prvi sejemski dan naslavljali aktualno problematiko slovenskih cestnih voznikov. Prav tako pa tudi letos, že 21. leto zapored, na sejmih sodeluje tudi sekcija avtoserviserjev pri obrtno-podjetniški zbornici Slovenije. Na razstavnem prostoru Srednje šole za storitvene dejavnosti in logistiko Celje pa bo moč videti predstavitev in praktični prikaz poklicev avtoserviser, avtokaroserist, avtoservisni tehnik in logistični tehnik. 3 strokovne sejme boste lahko obiskali med 9. in 12. majem, od 9. do 18. ure bodo odprti. Odrasli boste za dnevno vstopnico odšteli 8 evrov, učenci, dijaki in študenti pa 5 evrov. Mestna občina Celje je v drugi polovici lanskega leta na Ekosklad oddala vlogo na javni poziv za nepovratne finančne spodbude za nakup novih komunalnih vozil, na katerega se lahko prijavijo samo občine, ki imajo sprejet odlok o načrtu za kakovost zraka. Ekosklad je pred dnevi mestni občini Celje izdal odločbo, po kateri je upravičena do slabih 95 tisoč evrov nepovratnih spodbud. Celotna naložba z davkom na dodano vrednost znaša slabih 145 tisoč evrov. Sredstva denarnega sklada bodo namenili za nakup 2 komunalnih vozil na stisnjen zemeljski plin, ki jo bodo uporabljali v javnem podjetju Simbio. Eno vozilo je namenjeno za prevoz blaga z največjo maso do 7,5 ton, drugo pa za prevoz blaga z največjo maso do vključno 3,5 tone.
Za nami pa so velikonočni prazniki, ti so povezani s številnimi običaji. V tako imenovani ulici ljubezni in cvetja v Novi Cerkvi so pred leti obudili tradicionalno sekanje pirhov. Prijetno druženje stanovalcev ulice, pa zlasti za najmlajše, popestrijo tudi z iskanjem velikonočnih jajc. Dobri medsosedski odnosi in medgeneracijsko druženje so v minulih letih postali že zaščitni znak ulice ljubezni in cvetja v Novi Cerkvi. Nič drugače torej ni ob veliki noči, ko se tamkajšnji prebivalci zberejo skupaj in se ob druženju in velikonočnih dobrotah pomirijo v sekanju pirhov. Naši ulici pravzaprav smo kot ena družina, tukaj 18 novih hiš, ki so se zgradile tam nekje leta 1990 smo se v glavnem preselili in zdaj potem mladina sicer raste seveda, ne, tako kot mi se staramo, ampak tradicija ostaja. In smo prav veseli, da se razumemo, z nobenim nismo skregani, kot pravijo sosedi, so skregani in mi se krasno razumemo. Kadar je kakšna zabava, vsak nekaj prinese, tako da praktično stroškov nimamo. A sekanje pirhov je vse prej kot enostavno. Imamo kovanec spominski za 3 evre, kar je redko, kje se še najde, in sekamo pirhe. Tisti, ki zadane pirh tako, da kovanec ostane v pirhu, je potem pred leti, ko še ni bilo toliko takega razkoše, kot je danes, lahko to jajce odnesel domov, trdo kuhano seveda, ne? Ampak danes je pa to bolj za tradicija, za veselje. Največje veselje za najmlajše pa je iskanje pirhov. Če dobro sledijo navodilom, lahko hitro, ob kateri od hiš v ulici, odkrijajo velikonočni pirh in ga zamenjajo za sladko darilo. Ker so jajca skrita tudi na višjih lokacijah, se morajo v lov podati tudi odrasli. Jaz sem pa našla pirhe tukaj pri tej hiši pri Pantošu. Pa se skupaj z mamico iskale, pol smo našle še tam pri hiši, pol smo našle pa še tam pri sosedi Branki, ki je bilo pri kaminu in smo tam ful časa porabili, ker je ni bilo prav nikjer in nikjer in pol smo mogli iskati in ko je moj ati prišel domov, ga je mami poklicala in ko je prišel, smo še kakaj 5 minut iskali in pol jo je ati našel in sem jo na hitrco odnesla tja. Tako pa sem dobila sam 3 jajčke, pa noč več, sem pa tudi zadovoljna, ker da sem vsaj kaj našla. Vsako leto imamo tako, že mi smo komaj 2 leti tukaj, letos bo 3. leto in so nas tako lepo sprejeli, da uživamo in vse plane odpovemo, da lahko na takele dneve skupaj uživamo in se družimo. Zelo pogosto se to v bistvu pri nas odvija, danes je pač tak poseben praznik, drugače pa imamo vedno nek razlog za zabavo. Gospodinje, ko spečejo razne dobrote, to vse pol, kar ostane od nedelje, prenesemo pa pol na ulici, malo pomenjamo recepte pa ideje, tudi za naslednje leto, ob takili prijetni družbi, danes pa vreme še posebej godine. Sosedje kdaj na druženje povabijo tudi svoje sorodnike ali prijatelje, tudi iz tujine. Nekateri celo iz Češke so lani prišli in Slovaške, imajo ene prijatelje tukaj, ki so skupaj hodili na dopust in so bili tudi tukaj in rekel, da je za njega bilo to nepozabno, ker takega ni videl v življenju še nikoli. V ulici se bodo zagotovo srečali še nekajkrat do konca leta, a najpomembnejše srečanje bo v času božično-novoletnih praznikov, ko se ob zunanjih jaslicah zberejo tudi ljudje, ki ne živijo v tej ulici. Košarkarji v državnem prvenstvu so konec tedna odigrali tekme predzadnjega kroga rednega dela. V ligi za prvaka so Hopsi izgubili na gostovanju pri Olimpiji, Rogaška pa je bila neuspešna pri Krki v Novem mestu. V ligi za obstanek je Zlatorog v Ljubljani premagal Olimpijo, Šentjur pa je v Hruševcu moral priznati poraz Šenčurju. Šenčur si je zmago proti Šentjurju v Hruševcu priboril četrtfinale končnice državnega prvenstva. Gostitelji so sicer v uvodnih minutah prevzeli pobudo in po prvi četrtini vodili za 5 točk, v nadaljevanju pa bili v prednosti že za 13, vendar le pa v drugem polčasu je Šenčur preobrnil potek rezultata in na koncu povsem zasluženo zmagal. V dresu gostiteljev je tokrat največ točk vpisal Vulerič 26, 19 jih je pristavil Konjevič, 13 pa Ahmedovič. Na drugi strani je bil z 21 najčinkovitejši Pavič. Zna se danes sam sedni igralcev, to je prvo, drugo, oni so izkušena ekipa. V bistvu so nas dobili na izkušnje, mi se nismo znašli v nekih trenutkih.
to so obrnali, pa svoje koristi, to je bilo to. To je težko igrati v tej dvorani, vemo, da že par let nazaj so bili tu polne dvorane in tako naprej, vemo, kaj pomeni ta dvorana in to je že dolgo let prve lige. Ne? In mi smo se v bistvu v prvi polčas smo se iskali in predvsem preveč, ogromno napak smo delali v obrambi. In pol, ko smo popravili tu neke stvari, neke dogovore, smo tudi malo spremenili, tako da pol je steklo. Ne? Smo se sprostili tudi v napadu in mislim, da je bila res ena dobra tekma na obeh straneh in čestitam tudi ekipi Šentjurja in sigurno našim fantom za lepo zmago in lahko samo rečem, da gremo naprej. Upam, da bomo nadaljevali v tem ritmu. No četrtfinale končnice državnega prvenstva pa si bodo Šentjurčani čez nekaj trenutkov poizkusili zagotoviti v Laškem proti Zlatorogu. Tako eni kot drugi se želijo vrstiti med 8 najboljših. Pa nema nam druge, to je ona utakmica, kako se kaže, do or die. To je tekma, naredi ali umri. Ne bo lahko, saj so fantje že precej utrujeni, imamo tudi poškodovane, ampak pri takšnih tekmah se iz sebe povleče maksimum. Poizkusili bomo narediti največ, kar bomo lahko. Dat najviše, što se može. Zdaj se moramo potruditi v Laškem, pa tam zvlečiti zmago, pa da vidimo potem, če bo to dovolj za ligo, mislim, za ligo za prvaka. Šenčurjani imajo zdaj torej sladke skrbi, namreč že pred zadnjim krogom so uvrščeni v četrtfinale. Četrtfinale trka na vrata, tu smo, bomo videli, s kom se dobimo, ampak je še prezgodaj, moramo malo, bom rekel, prespati, pa bomo videli pol naprej, kako in kaj. Že nekaj časa pa je jasno, da je v drugo ligo spadla ljubljanska Ilirija. Jutri bo spremenljivo oblačno, več jasnine bo na vzhodu, predvsem v zahodni polovici Slovenije bodo še krajevne padavine. Popoldne se bo razjasnilo, pihal bo jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11, na Primorskem do 14, najvišje dnevne od 16 do 21, na vzhodu do 23 stopinj Celzija. V četrtek bo na zahodu pretežno oblačno, nastale bodo posamezne plohe, drugod pa bo deloma jasno z občasno povečano oblačnostjo in večinoma suho. V petek bo na vzhodu še deloma sončno in brez večjih padavin, drugod pa se bo pooblačilo. Na zahodu se bodo pojavljale padavine, ki se bodo zvečer okrepile in razširile proti vzhodu, pihal bo jugozahodnik. Toliko v naši današnji informativni oddaji. Lepo se imejte in bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.